мене, у себе ніхче не відійду. Ну, багрим на то приснито шкратовсько зборування. Приснито. Смута не бі спіт зричав повно возних знанців. Кир на приміл говаряю, о, Кузьма! Таку кей, Кузьма? Такан, Кузьма. Хто мій греші по себе й начівце? І страх не вим, кане будин не редим. Кухарський шкрабцю. Матюкай.
dal titolo, una tece. Deu, deu! Deu, deu! Zidar, ti škraj, ti si po abeceli prvi na vrsti. Rad zadnji. Zadnji na vrsti. Poročaj nam torej, kaj si počel v septembru. Ne vem, če vište, kako še v malo hišo vžida okna. Če mi da mi torej, da ti. Ne delajte še noče z mene. Morda pa vište, da se okna ponavadi odpirajo od znotraj, vsaj pri hišah. No. Moja židačko pamet mi je šinilo, da bi lahko naredil tako, tudi vsem. Da so delavci po pomoti v novo hišo vžigali okna z napačne strani. Tako, da se odpirajo od džunaj, da niste od znotraj. Kako naredi ti, da se radi strani hiše? Ja, kljuka biti na zunanji strani hiše. Frizerski škrat, ti si na vrsti. Enkrat biti krasen dan, pribila za mojo škratovščino. Pa se moja krasna glava spomni. Danes, v lak za lase, primešati lepilo. Lepilo, razumeti? In vsem ženskam biti lase popolnoma zlepiti. Pomisliti? Da si zlepiti, ne dati razčesati. Ženske se jesici. Vsem ženske se dajte ustriči na bali, ti si popiti razumje. Si, bravissimo! Zanimivo. Prava skratovščina. Dobro, dobro. No, naslednji na vrsti je gostni škrat usta. Nekateri je lahko, imajo vodna delovna mesta in še zdravi so. V gozdu pa je škratovščine malo težje obranjati. In raz od tega imam reumatizem in se težko gibljem. Zakaj pa ti Kuzma potem ne nositi drugi spodnji glas? Zato! In raz od tega jih nosim, pa nič ne pomaga. Stvari, Kuzma! Čas teče! Je prav, je prav! Hočil sem samo povedat, zakaj si nisem mogel takoj skazati, kot se je frizerski škrat. Naporej, ko sem vnikal pri ponedeljkovo jutro, poležaval na novem gozdnem štoru in srkal mrzlo deteljno mivo. Sem pa mislil, da bom jo prav zabavno videti čivkat mlade kroberje v sladu nebeli gnezdi. Pomešal sem jajca z različnim ptičjim gnezdom. Onakančne je, pomešal sem jajca iz petih različnih ptičjim gnezdom. Si, bravissimo! Dobro, Kuzma. Krava, kratovščina. O, ti si kriv, da so moji mladiči čisto drugačni, čisto nemogoči, čisto zanikamos. Zato so se med seboj do krvi stepli in zato me je največji mladič, mlad krokar, kaosnil v glavo in izpolil kozenico. Kraa, o ti Kuzma, le čakaj, kraa! Marjeljko, ni vredno besede, ampak kako sem že rekel, imam reumatizem in ne moram več toliko postojit, pa počasim. Dobro, Kuzma, tvoja septembrska škratovščina je zadovoljiva. No, naslednji na vrsti je... Kuharski škrat! Si, profesionalno! Ma, lahko kaj začnem? Ma, prej, ma, poslušajte! Ma, kot veste, delam v kuhinji v hotelu. Ma, tam nam nikoli ne primankuje sestavin za škratovščine. Ma, mi pade na pamet, da je v naši nula perfekta kuhinji v hotelu. Nenavadno veliko olja. Ma, potem sem vse olje, kar ga je bilo v kuhinji v hotelu, zlil in pritočil v steklenice ricinusovega olja. Kaj se je zgodilo? Ma vsi gostje bi hoteli, so dobili sračko. Ma vsi gostje bi hoteli, so
Zima! Noc! Dograć kratoština! No, naslednji na vrsti sam radijski škrat! Če nič drugega je mi da dovolj, da sem zamišal magnetofonske trakove. Ma kako? Ma kako je to bilo? Ja, razloži bolj natančno. Vedno toliko prepričeš, ko mi treba. O to pa moraš kaj povedati, si pa tiho in skrivnostan. Ja, če se razpoznate na tehniko, vam bom pa razložil. Napovedovalec je napovedal. Dragi poslušalci, na vrsti je oddaja, kako najokusneje pripravimo vodje jedi. In ker sem zamešal magnetofonske trakove, se je takoj na to oglasila pogrebna koračnika. Kaj imajo gobe s pogrebno koračnico? Ali pogrebna koračnica s gobami? Laporka, duš, Kuzma! Pa ravno ti, ki si gozdni škrat. Ti bi moral to najbolje razumeti. Ne razumem. Gobe in pogrebna koračnica. Razumeš? Jaz trupene gobe so lahko tudi okusne, ampak zdrave pa niso. Sem pa rekel, da ima reumatizem. In pa nisi reumatizma dobil od strupenih gob. Vam zadostuje moja škratovščina? No. Še zadnji na vrsti, tiskarski škrat. O, kaj, sem že na vrsti? Torej, kot vsaki, sem se tudi septembra najprej pomudil pri časopisu. Najprej sem malo poskakal gor in dol po časopisu. Dobre to, da sem se končno pogumil in zamenjal pri kakšno črko ali dve. Zato pa sem se še bolj pogumil in... Nino, kaj? Dejmo, dejmo, ura teče. Del, del. In ko sem se opogumil, sem zamenjal dva naslova s povsem drugačno vsebino. Ma kako, ma kako se je potem vse skupaj okušalo? Glasilo! Ja, me jo se videti zanima. Torej, naslov članka, ki je govoril o znanem državniku, je bil Romilec znova na delu. Članek, ki pa je govoril o Romilcu, je nosil naslov. Je nosil naslov, dobrodošel gost v našem mestu. To je vse, kar imaš povedati. Državniki so lobilci, pa lobilci pa dobrodošli. Škratje, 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 dragi moji škratje. Uveseljen je, da lahko jaz, radijski škrat, napovem začetek družabnega večera. Mama, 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 mama
tudi tokrat izžarebali zmagovalca. Stepenska nagrada je šopek čarobnih rdečih jagod. In kako je škar naprej, pa jih nikoli ne znata. Zdaj kaj naprej to zorevala vlade. In šopek je tako vedno fama na pustih čarobnih jagod. Zdaj bova šest travnih pik. Pet jih bova skrašali, ena pa pustili. Ena, dva, tri, štiri, pet, šest! Dobro premišljaj! Mišljaj! Zapeži me in oči! In žrebanje se lahko prične! Ena, dva, tri, štiri, pet, šest! To ima najdaljšo bilko! Kuzma, božni škrat Kuzma! Yeah!
bunda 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 Dobro jutro. Dobro jutro. Prišli smo zdaj zahovat tebi. Kaj? K meni ste prišli zdaj zahovat? Saj še sam ne vem, kje bom stavljil zajtrk zase. Zdaj smo prinesli sebo, dovolj bo zate in za nas. Podlej rdeče jagode. Prav lepe jagode, prav lepe. Pa kaj ti z njim? Premalo jih je. Čakaj, Nino, to niso navadne jagode. To so čarobne jagode. Ukradli smo jih kuzni. Sraka je zavodila škratek v mesečnem srečenju. In Kuzma, naš hodni škrat Kuzma, je en velik znikav. Njegova strašnočina je bila glede. Kaj bi? Zajtrkujmo! Kako sem željen! In au! Moja glava! Jagode me bodo osvežile! Ampak, kje pa so? Kje so moje jagode? Я тоже смотришь.